Cosas. Za dušovnika gdje pod koš našo je Vasilića Kristina Zvigara za ostanek na 8 točki. Popov Severan. Mecljiv Ropoti ga izgrišio, žoga po temi rožu. Brat Mesedića, Šeno brat, dušovnik poti nižemu Bratožu, to mora zadeti i... Davor Brečko, čestitke za novo zmago po četrtka, za predvsem odlično zadnjo četrtino, ko ste se vrnili v tekmo po tistem delnem izidu 2-17. Res je, od začetka smo dobro začeli, tudi povedli po 10, potem neki napak teh katerih igralcev, ko so bile res nesmiselne. Na trenutke nismo se držali našega plana, ustavljali smo žogo, nismo dodatnega pasa naredili, tako smo se dogovorili. Potem pa je vse steklo, ključno je danes bilo seveda skok, naši fanti danes smo izklopi, so bili danes igralci boljši kot tisti na prvi peterke in to je naša zelo velika moč. Peta zmaga zapored ni lahko, redko kjerem to uspe, upam, da bomo zdržali v glavih in da do konca igramo takem ritmu. Pet zaporednih zmag je tudi klubski rekord po četrtka v šestletni prvoligaški zgodovini, pa ne samo to, postali ste tudi teoretično udeleženec končnice. Res je, pred sezono štart je bil slab, 8-2, 8 porazov, 2 zmage, ampak smo vedeli, da res smo prevrtili ekipo na novo, razen Simota in Žigota in teh mladih, smo sestavili novo ekipo, treniramo trdno vsak dan, dvakrat na dan, te mladi fantje poslušajo, delajo, napredujejo, rabijo še čas, ampak mislim, smo naredili odličen posel. Moram tudi čestiti danes publiki v Polzeli, ki je bila fenomenalno odlično vzdušje in želim Polzeli, da jim uspe obstanek v ligi. Priprava na tekmo je bila vrhunska, Fifota sta povsem onemogočili v raketi, Collinsa izzivali na mete za 3 točke, to je tudi bil velik recept za zmago. Res je, mi nismo hoteli, da Collins razigrava ekipo, pustili smo mu malo več kreacije na sebi, odrezali smo pa oba glavna šuterja, Vraniča in pa Roba. Imamo izjemno fizično ekipo, ki lahko parira tem igralcem in tudi danes skok, 48 skok proti tem visokem. Naši mladi centri so pod spode res bili bitko v štartu z njimi, na noš in se je obrestovalo. Pred vami je še tretje zaporedno gostovanje, še tretji lokalni derbi, prihodno soboto v Rogaški Slatini. Res je, še en vroči derbi, najtežje biti trener v naši regiji, ker ne da samo čakaš Krko in Helijo, zdaj probaš preseneti, ampak imamo skozi derbije in to je neka odlika. Mi zadnje 3 leta res te lokalne derbije, mislim, da po statistiki smo daleč spredaj in se veselim tega, je pa res, da v Rogaško moram iti isto na polno, zaradi tega, ker sem že tudi na prejšnjem tekmu izjavil v Šentjuri, da najbolj pomembno je, da je cela liga korektna, da igramo maksimalno vsi na zmago in da je vse regularno. Boštjan Kuhar, boleč poraz, potem ko ste slabo odprli prav vse četrtine, pa vendarle po 3 delih imeli vse v svojih rokah. Ja, 16 izgubljenih žog, 22 napadalnih skokov na sprotne ekipe, zelo težko zmaga tako tekmo. Američana nista bila prava, Fifold ni bil pravi. Ne bom rekel, da jih je ekipa odrezala njihova, ampak Fifold danes enostavno ni bil pravi. Besedič pod košem lepo odigral, potem poškodba. Je pa ena stvar, da nismo se držali tistega, da bomo igrali pod koš.
Fantje so igrali od zunaj, meti čez roke, niso forsirali igre pod koš in to me najbolj boli. Potem pa 22 napadalnih skokov, kdo bo lahko zmagal. Zdaj jasno, najmanj dve zmagi zadnjih treh tekem bosta potrebni za obstanek, poleg tega tudi zmaga v zadnjem krogu v Rogaški Slatini. Ja, pa še mislim, da ni to za dost, bo smo odvisni zdaj od drugih. Tako da pričakoval sem danes tole zmago, ni se bo klopil, fantje so že šli v tekmo, kot da so zmagovalci, po četrtek imel večjo željo, to se je videlo v obrambi, zato tudi 22 napadalnih skokov. Kaj bo zdaj, moramo zmagati zunaj, moramo zmagati Rogaško v bistvu, Krka doma je zelo težko, glede na to, da so se v bistvu, da so ostali v Goodyear ligi. Upam, da bojo, da jih bo ta tekma zbudila, da bomo popravili neke stvari v obrambi, da bojo pokazali večjo željo in popravimo to do naslednjega kola.